so že 17. zaporedni vikendovi gongi, nagrada, ki mislim, da je zelo pomembna, ker jo podeljujejo ljudje, bralci in glasovalci vikenda. Letos smo dobili 133 tisoč glasov, kar se mi zdi impresivna številka, glede na to, da smo v bistvu močno omejili število glasov, ki jih lahko odda ena oseba. Letos smo posebej se potrudili in povabili zelo veliko število bralcev. Poleg tega smo se podločili, da jim damo še večjo vlogo, da jih povabimo na oder, da podelijo gonge tistim, za katere so glasovali, za katere so v bistvu navijali celo leto. Letos so vikendovi bralci gonge popularnosti razdelili takole, in sicer gong za informativnega TV voditelja je dobil Slavko Bobovnik. Mislim, da že četrto leto zapored. Ja, je dobro, ker pride na oder. A boš kaj karupno, Slavko? Veš, kaj mi je najbolj všeč? En kak se ne rečete na televiziji, ne? Gong za radijskega voditelja je dobil Denis Avdić, ki je prav tako dobil gong za razvedrilnega TV voditelja. Gong za najboljšega igralca je drugo leto zapored dobil Boris Kobal. Gong za glasbeno skupino Modrijani. Ko se Modrijani odpravimo na gonge popularnosti, smo ponavadi veseli, se veselimo ponavadi več stvari. Da se takrat lepo oblečemo in da se takrat vedno v dvorani zelo na veliko smejimo. Tudi danes smo se smejali, tako da komaj govorimo. Porod in desa sta bila vrhunska, fantastična. Med pevkami pa je gong dobila, oziroma pevci pa je gong dobila Tanja Žagar. Moram povedati, da sem zdaj pa že kar navajena prihajati k vam na vikendove gonge in z veseljem pridem že peto leto zapored, tako da tole je moj peti gong, ki ga bom z veseljem postavila na svojo glasbeno polico. Malo bo treba že kar podaljšati, kar me veseli. Zelo luštna je bila prireditev, sproščeno, nasmejala sem se. Gong ustvarjalnosti, kot rečemo gongu, ki ga podeli uredništvo vikenda, pa smo letos podelili Petru Bratuši za TV serijo Življenja Tomaža Kajzerja. Posebno priznanje pa je letos dobila oddaja Znan obraz ima svoj glas, Spot TV.